नमस्ते। Eden izmed najbolj pogostejših izrazov, ki izhaja iz joge, so čakre. Čakre so energetska središča, razporejena po celotni hrbtenici in do vrha glave. In kaj sploh predstavljajo te čakre? To so povezave med našim fizičnim telesom in auro okrog nas. Poznamo 7 glavnih čakr in te čakre so po vrsti korenska čakra, ki je povezana z našo prizemljitvijo, ki je povezana z našo materialno varnostjo, ki je povezana z našim nagonom po preživetju, s pogumom in tudi z občutkom varnosti, ki ga imamo. Povezana je tudi z nadledvično žlezo v našem telesu, nahaja se pa na dnu hrbtenice. Naslednja čakra je druga čakra, spolna čakra. Ta je povezana z našimi spolnimi žlezami in je oranžne barve. Nahaja se pod popkom in tukaj je središče naše spolnosti, središče naše kreativnosti in tukaj so doma tudi vsi naši odnosi, ki jih imamo z ljudmi, ki jih imamo s stvarmi, naš odnos do vsega. Tretja čakra je čakra solarnega pleksusa oziroma imenuje se tudi popkovna čakra in se nahaja malo nad popkom, je rumene barve in je povezana s trebušno slinovko. Pri tej čakri se pa rojeva naš ego oziroma naš odnos do samih sebe. Naslednja čakra je četrta čakra, srčna čakra v predelu med prsmi, zelene barve, povezana pa je žlezo timusom. Tukaj je naš odnos do ljubezni oziroma brezpogojna ljubezen, sočutje, sprejemanje. Naslednja čakra je grlena čakra v predelu grla, modre barve, povezana s ščitnico in tukaj pa je naš odnos do kreativnosti oziroma naša sposobnost izražanja in besed in kreativnosti. Tukaj se rojeva tudi osebna moč. Naslednja šesta čakra se nahaja v središču med očmi in je indigo barve, povezana pa s hipofizo. Tukaj pa se rojeva naša intuicija in take bolj lastnosti, ki niso tako vidne. To je jasnovidnost, jasnoslušnost, jasnočutnost, bolj neotipljive stvari. In še zadnja čakra, korenska čakra na vrhu glave, ki je vijolične oziroma v nekaterih primerih tudi bele barve. Tukaj pa je naša povezava s tvarstvom in ena zelo lepa lastnost se rojeva v tej čakri skromnost. Mudre so položaji dlani in rok pri jogi. Z njimi sprožamo različna energijska stanja v našem telesu. Izhajajo iz starega Egipta, kjer so jih svečenice in svečeniki uporabljali pri svojih obredih. Naši prsti so povezani z določenimi elementi. Palci so povezani z ognjem, kazalci so povezani z zrakom, sredinci so povezani z etrom oziroma akašo, prstanci so povezani z zemljo, ter mezinci so povezani z vodo. In kadar želimo določen element v našem telesu stimulirati, ga primemo, če ga pa želimo destimulirati, pa ga zapremo. In za danes bomo poskusili eno najbolj pogosto mudro, ki se uporablja pri jogi in to je čin oziroma džana mudra. Predlagam, da gremo v udoben sedeč položaj, lahko ste kar v tem sukasani, jaz se bom usedla v položaj lotusa. Skledamo palec in kazalec, se osredotočimo na dihanje, poravnamo hrbtenico, se z vdihom dvignemo, odpremo prstni koš in sedaj samo zapremo oči in občutimo stik palca in kazalca na naših rokah. Ostali prsti so svobodni in se osredotočimo na dihanje. Pri vdihu se trebuh dvigne, pri izdihu se trebuh spusti. In samo občutimo ta položaj čin mudre ter dogajanje v nas. Ker ostanemo v položaju, dihamo. Čin mudra nam pomaga pri povečevanju koncentracije, pozornosti. Istočasno pa nas povezuje z višjimi
duhovnimi nivoji, torej nas kot človeka povezuje z višjimi duhovnimi nivoji. Ostanemo v tem položaju nekaj vdihov in izdihov. In ko imamo dovolj, preprosto zapustimo mudro in odpremo oči. Vadbo začnemo v tadasani. Stoječ položaj, stopala so v širini kolkov in z vsemi deli stopala stojimo na tleh. Ter se osredotočimo na dihanje. Pri vdihu se trebuh dvigne, pri izdihu se trebuh spusti, zapremo oči. Najprej samo občutimo dogajanje v svojem telesu, občutimo podlogo na tleh, občutimo okolje okrog nas, pa sedaj z vdihom dvignemo glavo in z izdihom spustimo glavo navzdol. Počasi vdih, občutimo, kako se razteza sprednji del vratu. Izdih, občutimo, kako se razteza zadnji del vratu. Še trikrat. In pri vdihu lahko malo bolj odpremo prsni koš, potisnemo lopatice skupaj. Pri izdihu spustimo glavo, spustimo rame tudi naprej. Pa še zadnjič. Se z vdihom dvignemo. Prepletemo prste. Gremo malo širši razkorak. In gremo z vdihom v levo, izdih v desno. Počasi, tekoče. Stopala se ne premikajo. Občutimo pa vse ostale dele, ki se premikajo. Tudi pogled sledi gibanju. Pa še zadnjič. Spustimo roke, se vrnemo na sredino, zapremo oči. Samo opazujemo zgornji del telesa, sprostimo napetosti, če je potrebno, zaokrožimo z rameni. Pa gremo sedaj v malo širši razkorak. Z vdihom dvignemo obe roki, pa se z izdihom spustimo navzdol. Vdih, dvig, izdih, spust. Poskusimo se spustiti še nižje. In sedaj ostanemo v tem položaju, 5 vdihov, 5 izdihov. Občutimo stegenske mišice, občutimo zadnjične mišice, občutimo hrbet, roke. Pa se z vdihom dvignemo, se z izdihom spustimo navzdol z rokami, desno roko damo na blazino, pokrčimo desno koleno, z vdihom dvignemo levo roko v zrak in tudi pogled sledi levi roki. Ostanemo 5 vdihov in 5 izdihov. Spustimo obe roki navzdol, spustimo glavo. Za trenutek obstanemo. Občutimo dogajanje, da ponovimo na drugi strani. Leva roka gre na sredino, levo koleno pokrčimo, z vdihom dvignemo desno roko v zrak in tudi pogled sledi desni roki. Ostanemo 5 vdihov in 5 izdihov v tem položaju.
se spustimo navzdol. In sedaj damo stopala še malo širše. Pa če je mogoče, spustimo glavo navzdol. Dihamo. Se z vdihom dvignemo. Počasi približamo stopali. In gremo nazaj v tadasano. Stopala v širini kolkov, roke sproščene, malo stran od telesa. Spet spremljamo dogajanje. Sedaj z vdihom dvignemo obe roki v zrak in se z izdihom iz kolkov počasi začnemo spuščati navzdol. Se z vdihom spet dvignemo, lahko pokrčimo kolena malo. Z izdihom se spustimo navzdol. Če pridemo do talje v redu, če ne pridemo do talje prav tako v redu, pa še zadnjič. Vdih počasi. In se zdaj zelo počasi začnemo spuščati navzdol. Občutimo vretence za vretencem, občutimo vsako mišico, ki se priključi, rahlo pokrčimo kolena in se spustimo navzdol. Dihamo. Poskusimo sprostiti stegenske mišice, poskusimo sprostiti zadenske mišice. Glava visi. Roke visijo. Celotni zgornji del telesa visi. Pa sedaj dvignemo obe roki, prepletemo za seboj in jih dvignemo čim bolj navzgor. Dihamo. Pa rahlo pokrčimo desno koleno, gre sta roki v desno, zgornji del telesa v levo. Pokrčimo levo nogo, roki v levo, pogled v desno in navzgor. Pa še zadnjič. Spustimo obe roki. Spustimo glavo, dihamo. Kot pri vseh dihanjih, tudi tukaj, pri vdihu se trebuh dvigne, pri izdihu se trebuh spusti. Pa sedaj rahlo pokrčimo kolena, sklenemo roke v anđali mudro. Gremo z levim komolcem na desno koleno. Ker naredimo zasuk navzgor in tudi pogled gre navzgor. Vstanemo tri vdihe, tri izdihe. Se vrnemo na sredino. In še na drugi strani, desni komolec, levo koleno. Pogled navzgor. Tri vdihe in tri izdihe. Pa spustimo obe roki, odkrčimo kolena, zgornji del telesa visi, dihamo. Pa se zdaj iz tega položaja spustimo na vse štiri. In v položaj otroka. V tem položaju ostanemo, dokler nam ustreza in potem počasi ustanemo.
Današnja asana v središču je Bhujangasana oziroma položaj kobre. Ta položaj posebej priporočam vsem, ki imate težave s hrbtenico. Predvsem tisti, ki se zelo grdo držite, imate že prsno kifozo, ker pri tem položaju odpiramo tele predele, raztegujemo, krepimo našo hrbtenico, istočasno pa zelo odpiramo ves prsni koš. Ta položaj se ne priporoča nosečnicam in tudi, če imamo težave s križem, bom tako pokazala, ne dvigujemo popka od tal. Pa gremo kar v položaj, na trebuh, se iztegnemo, spustimo navzdol glavo, roke ob telesu in najprej poskušamo dobiti maksimalno razdaljo naše hrbtenice, podaljšamo noge, vse iz medenice podaljšamo tudi navzgor, naredimo par vdihov in par izdihov. Pa sedaj položimo naše dlani pod rame, prsti so široko narazen, komolci so ob telesu. In se bomo zdaj začeli z vdihom s pomočjo trebušnih in hrbtnih mišic počasi dvigovati navzgor, istočasno pa bomo medenico in stegna potisnili navzdol. Torej začnimo vdih, se dvigujemo, potiskamo medenico, stegna navzdol. In ko pridemo do točke, da se s trebušnimi in hrbtnimi mišicami dvignemo do maksimalne razdalje, še dodamo roke in se dvignemo navzgor. Z izdihom pa se potem počasi spustimo navzdol. Dajmo to zdaj petkrat dinamično ponoviti. Vdih. In izdih. Medenico stegenske mišice potiskamo navzdol. Če so težave z križem, za zaščito popek ostane na tleh in tole je čisto dovolj. Pa sedaj še zadnjič in bomo v tem položaju ostali 5 vdihov in 5 izdihov. Odpremo prsni koš, če nimamo težave z vratom, potisnemo še glavo nazaj, ramena spustimo navzdol. In se z izdihom počasi spustimo navzdol. Položimo roke pod čelo in počivamo. Tokratno meditacijo bomo začeli v sedečem položaju. Najprej bomo sprostili celotno telo. Potem pa se bomo osredotočili na zvoke v našem telesu. Zapremo oči. Občutimo svoje dihanje. Pri vdihu se trebuh dvigne in pri izdihu se trebuh spusti. Občutimo odpiranje prsnega koša in občutimo, da vdihnemo zrak s celotnimi pljuči. Pri izdihu pa popolnoma spraznimo pljuča in trebuh. Pa se sedaj osredotočimo na vrh glave in ga sprostimo. Sprostimo zadnji del glave. Sprostimo ves obraz, posebej oči, predel med očmi, usta, čeljusti. Sprostimo vrat in grlo. Se spustimo navzdol in sprostimo obe rami, obe roki. Sprostimo ves osrednji del telesa, prsni predel, predel pleksusa, trebušni predel in predel medenice.
Sprostimo levi in desni kolk. Levo nogo od kolka navzdol do stopal. In še desno nogo od kolka navzdol do stopal. Občutimo vso telo. In če kjerkoli v telesu še čutimo kakšne napetosti, jih samo izdihnemo. Pa se bomo sedaj osredotočili na črko A. Globoko bomo vdihnili in bomo izdihnili črko A. Trikrat. A. Pazujemo dogajanje v telesu. Pa ponovimo s črko E. E. Spet opazujemo dogajanje in kaj ta zvok naredil v našem telesu. Pa gremo na črko I, prav tako vdihnemo in izdihnemo črko I trikrat. I. Spet par trenutkov opazujemo. Občutimo vibracije v vseh celicah svojega telesa. Nadaljujemo s črko O. Vdihnemo. O. Spet opazujemo, dihamo. Pa še zadnji zvok, črka U.
Spet trikrat ponovimo. Ostanemo v tem položaju, občutimo vse te zvoke, ki so popolnoma previbrirali vse naše celice. Počasi spet občutimo svoje telo, občutimo dele telesa, s katerimi se dotikamo tal. Zasučimo glavo v levo, v desno. Potisnemo ramena k ušesom in spustimo. Ko smo pripravljeni, počasi odpremo oči. V tokratni oddaji smo se naučili nekaj o mudrah, predvsem o Čin mudri. Poskusili smo položaj Bhujangasane kobre, za naslednjič pa imam pripravljeno Halasano, položaj pluga ter stiskanje krožnih mišic v telesu. Če pa se vrnemo še enkrat na začetek, v naše čakre, kaj nam torej pokaže, kdaj čakre resnično dobro delujejo? Dobro deluje tedaj, ko smo popolnoma sproščeni, optimistični, živimo s tokom, in smo preprosto spontani. Namaste.